in Sveti Duh. Amen. Slavimo Gospoda. Bogu dar. Kaj nima Slovenija za nas se probota? Post se je prijavil, post. V naše se nam je zvonilo, krepo če puste noči, pogrebom v dnu naših ust. O, pokoplite nas razbite, upravljamo razdobljenje. Zdaj smo pred divih živali. Pod trklimi obrazi se nam vrat plazi, iz vodnih oči se nam črv leži. Skozi piščarje nam rjeviš. O, kdaj boste dali na naše gnitje križ? Kaj nima Slovenija za nas za krvov? Spoštovani gospod Janez Linkar, najlepša vam hvala za vašo delitev svete maše in vaš čudoviti nagovor za pomoljenih 12 neznanih žrtev povojnih pobojev in revolucije Cesarskega vrha. Spoštovani vsi prisotni, danes je zelo pomemben dan za naš kraj. Pred nami leži krsta s posmrtnimi ostanki 12 žrtev povojnih pobojev in revolucije iz Apnenice s Cesarskega vrha. Ne poznamo njihovih imen, poznamo pa trpljenje in zločin, ki je bil storjen nad njimi na poti proti domu. Dovolite mi, da na kratko opišem kronologijo tega krutega zločina. Zgodilo se je 21. julija 45 ob 23. uri zvečer. Zgodaj popoldne je prišla skupina vojakov do zakoncev Menar, ki so stanovali v tako imenovani cesarski hiši na drugi strani železniške proge. Ukazali so jima, da morata zapustiti dom in da se ne smeta vračati do naslednjega dne. Tina in Lojska Menar sta seveda takoj zapustila dom. Zakovško Amici pa je povedala, da je bilo okrog 11. ure zvečer pri apendikciji slišati strele, med njimi jok in stok ubogih žrtev. Naštela je 21 strelov. Ko sta se naslednji dan za konca Menar vrnila domov, ni bilo nobenih sledi o zločinu. Opazila pa sta le, da se je nekdo brisal čevlje, o čemer sta vedela, da se je nekaj dogajalo pri apnemici. Vendar si nista upala o tem govoriti naslednjih 45 let. Da se je to dogajalo 21.6. so si ljudje zapomnili potem, ker je na ta dan vod svetega Alojzija. 2.6.91 je skupina krajanov na tem kraju na podlagi govoric po morišču prva pričela za odkopavanje zemlje. Že zelo pomalo so naleteli na prve kosti, za katere so domnevali, da so človeške. Nemudoma so obvestili pristojne organe in takrat na občinsko komisijo za ugotavljanje izginotja občanov po drugi svetovni vojni. Komisijsko ob prisotnosti policije so na to 6.6.91 nadaljevali z odkopom. Odkriti so pri ostanki 12 žrtev. Poleg je bila tudi zavozlana rdeča žica. Med izkopavanjem je nekdo od prisotnih izrazil dvom od človeških kosti, vendar ga zdravnik zavrnil za utemeljitvijo, da pač divjad nima umetnih zob. Izkop je bil prekinjen in se je nadaljeval 26. septembra istega leta. Vse izkopane kosti skupaj z najdenimi predmeti so odpeljali na Inštitut za sodno medicino v Ljubljano, kjer so ležali do danes. Celih 29 let. Kje je zakrivljena država? Tedaj je zmedensko mnenje se glasilo. Vse najdene kosti so človeške in pripadajo 12 osebam moškega spola.
Ob smrti sta bila dva med njimi stara pod 20 let, dva starejša med 35 in 50, starost ostalih osmih pa je bilo v starostnem obdobju med 20 in 35 let. Skratka, mladi ljudje na pragu svojega življenja. Po poškodbah je nedvomno zaključeno, da je bilo vseh 12 oseb streljenih v glavo. Zelo očitno je bilo prišlo za likvidacijski strel. Julija 2000 je bila na tem mestu opravljena maša daritev. Vse skozi pa se na tem mestu ostavljajo ljudje, ki so po tako imenovani svobodi izgubili svoje sorodnike in ki še vedno upajo, da jih bodo našli. Prižigajo sveče, nosijo rože, molijo. Veliko upanja za prepoznavo žrtev je pomenila molekularna genetska preiskava in primerjava s potencialnimi sorodniki, ki je bila opravljena leta 2015. Vendar pa je bilo tudi veliko razočaranje, da so bili vsi rezultati negativni. Moram poudariti, da so vsi vzorci DNK, tako žrtev kot potencialnih svojcev, shranjeni v bazo podatkov in so uporabljivi za morebitna kasnejša preverjanja in primerjave. Ker se v bližnji prihodnosti načrtuje še vrsto izkopov in iznosov ostankov žrtev, bodo vsi ti podatki lahko še zelo koristni. Z tega mesta pa bi rad opozoril tudi na dejstvo, da je delo preiskovalnih organov v vseh podobnih primerih zgolj v kategoriji simboličnega in formalnega. Gre za čisto pasivnost državnih pravosodnih organov, saj se vse konča že po izkopu in dokumentiranju kraja zločina. Prav tako je tudi neurejeno sistematično delo na področju DNK analiz, saj je urejeno zgolj na hranjenju vzorcev žrtev. Vsi nadaljnji postopki pa potem nerazumljivo storijo. Smiselno bi bilo tudi razmišljati o poenotenju uradne baze podatkov, ki bi bila uporabljiva za primerjave z morebitnimi darovalci vzorcev DNK. Glede na obsežnost problematike smo prepričani, da bi bilo potrebno mednarodno sodelovanje tudi mednarodnih strokovnjakov. Država v teh okvirih verjetno tudi pri dobri volji ni sposobna izpeljati dokončne preiskave. Z veliko pozornostjo pričakujemo tudi pričetek del farmacevtske policije v Kočevju, kjer je velika gotovost, da se nahaja več tisoč pomorjenih Slovencev. Prav tako kot tudi v Logatcu, v bližnji prihodnosti načrtujemo iznos posmrtnih ostankov iz Logaških rezov. Težko je verjeti, pa vendar samo streljaj od naselja po jamah še vedno leži ostanki žrtev v okrutnih povojnih pobojev. Vztrajali bomo, da se iznese vse žrtve in da se jih dostojno pokopi. Vsako leto pred praznikom vseh svetih se tudi mi zberemo na cesarskem vrhu na kraju zločina in zmolimo za pomorjenje. Vsakič smo se spraševali, kdaj jih bomo pokopali. Mar je res potrebno, da ležijo po hladnih predalih nekje na sodni medicini. Ne vemo, kdo so njihovi sorodniki. Hkrati pa smo njihovi sorodniki vsi mi. Vsi, ki smo tu, vsi, ki nas držuje ta kruta rana, zadana slovenskemu narodu. Lahko so naši strici, stari očetje, bratje. Dolžni smo jim, da jih na civiliziran način pokopimo, da jih s blagoslovom položimo v slovensko zemljo. Pot do izdelka današnjega pokopa je bila dokaj zapletena in je bilo potrebno veliko potrpežljivega in preudarnega dela, trkanja na razne naslove in opisovanja. Vodilo pa nas je prepričanje, da je vsako odlašanje s tem dejanjem tako rekoč podaljševanje zločina in da je na nas veliko odgovornost, da to uredimo. 29 let čekanja in pasivnosti je bilo odločno preveč. Današnji pokop je izrednega pomena,
75 letih prvi pokop žrtve povojnih pobojev v Rogaški občini. Je pa to šele prvi kamenček v razbiti mozaik trpljenja, ki se bo počasi vztrajno sestavljal. V občini je bilo namreč povojnih pomorjenih skoraj 500 oseb. V večini mladih. Njih trupla ležijo širom po Sloveniji, od Teharji, Hrastiškega hriba, do Kočevskega roga, po Brezni, Graški tjad. Srčno upamo, da bodo vsi nekom deležni dostojnega civiliziranega pokopa. Današnji pokop je tudi sicer majhen, vendar trden korak v smeri na normalizacije naše domovine. Potrebno jih bo seveda še mnogo. Na tem mestu bi se rad zahvalil vsem, ki so pripomogli k temu pietetnemu dejanju. Gospodu Jožetu Dežmanu, predsedniku Komisije vlade Republike Slovenije za raziskovanje povojnih grobišč, ki je tudi danes tukaj z nami. Gospodu Francu Stanovniku, državnemu sekretarju na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo. Drugaškima članoma komisije dr. Andreju Mihelcu in dr. Antonu Veljuščku, ki strokovno sodelujeta pri delu komisije. Županu občine Logatec, ki nam je prisluhnil in na pokopališču omogočil grobno polje. Domačemu župniku Janezu Pavloku in vsem gostujočim klubom. Župnijskemu postaranemu svetu Dolje Logatec za logistično pomoč. Komunalnemu podjetju Logatec za zelo korektno sodelovanje. Zahvaljujem se tudi glavnemu odboru Nove slovenske zaveze pod vodstvom dr. Matija Vtrina in Petra Sušnika, ki sta podprla naše delo. Našemu odločnemu odboru in vsem članom Nove slovenske zaveze Vrhnika, Logatec, Bolnica Šentjošt, Orjul, Zatane in Kresaj. Prav tako tudi odločnemu odboru Dolte. Gre za skupino ljudi, ki resnično trdno delujejo za oznanjenje resnice in iskanje poti boljši za vse bolj pravični domovini. Hvala tudi vsem, ki ste se udeležili današnjega slovesa in s tem počastili pokojne. Vabim vas, da jih sedaj skupaj pospremimo na naše tukajšnje pokopališče in se v molitvi spomnimo tudi vseh ostalih mučenikov našega naroda. Duše 12 pomorjenih so že zdavnaj pri vsem okoštvu. Upamo, da nekega dne dobimo tudi njihovo identiteto. Danes opravljamo zgolj tu zemeljsko krivico, ki jim je odrekala dostojnega civiliziranega pokopa. Položili jih bomo v posvečeni grob, kjer bodo čakali našega skupnega ustrajenja. Bog jim daj večni mir in pokoj.